Dnevi kako je ta, so podobni pogledi za ljubljenca. Jaz in sonce oba, nasmejana in srečna, kjer sva sama. Je on že počaka še čas, da ne moti moj dan, dokler je razigran. Danes sem vesel, da živim, sem podal bi roko, vezi sami tako. Nevi kako je ta, so podobni pogledu za ljubljenca. Zakopani. Zakopani. Moje prvo srečanje z pop muziko je bilo v kinodvorani v Žirovnici. Če se spomnite, v 50-ih, 60-ih letih, nekateri se boste, so bile kinodvorane opremljene z Titovo sliko, z rdečo zvezdo, z žametnimi zavesami in zastave naše. In jaz sem takrat kot 14-letnik, 13-letnik vedno hajal skozi okno v kinodvorano, da sem gledal najnovejše filme in sicer enega teh dni se je pojavil en plakat, na njemu je pisal Cliff Richard and the Shadows, The Young Ones. In mi smo se vsi, jasno, moja družba usedli v prvo, drugo vrsto kot vedno. In kar naenkrat se je z ekrana se pojavil trije fante z električnimi kitarami in en pevec, ki se zadere. Mami said no, daddy said no, teacher said no, what we said yeah, yeah, yeah. In to je bil šok za vse kompletno in mislim, da je meni tudi takrat kompletno spremenil pogled na glasbo. Jaz kot vedno sem bil zelo pod vtisom filmov, ki sem jih gledal. Če sem gledal viteške filme, sem bil vitez. Če sem gledal partizanske filme, sem bil partizan. Če sem gledal indijance in kavbojce, sem bil indijanc. In ko sem pa ta film videl, sem pa hotel biti rocker. In, še ena druga stvar se je pojavila, ko sem šel domov po cesti, sem dobil en predobčutek, da bom enkrat tega pevca, ki se je imenoval Cliff Richard, ki sem ga takrat prvič videl, srečal. Moja prva izdaja, takrat, ko sem bil še otrok, ni bilo plošč, ni bilo gramofonov in sem jaz risal. Risal plate. No, tale je slučajno Pat Boone. In gramofon tudi ni bil takle, ampak je bila ena škatla iz kartona in z raznimi gumbki iz tu paradižnikove mezge in potem sem dal
kartonsko ploščo na kartonski gramofon, dal eno ročko iz lesa na ploščo in zapel. Tole Pat Boone, I'll be home, recimo. I'll be home, my darling, please wait, wait for me, wait for me, for I'm coming home in the moonlight. This time our love will be free. Violina je sicer super inštrument, ampak iz mojih izkušenj predolg traja, da se jo naučiš. In vem, da ko sem prvič začel igrati, ne, to je sicer eno darilo staro, je preveč v bistvu vse škripalne, to je treba zelo veliko tehnike in nas se niso naučili in jaz sem bil zelo neučakan. Tako da, ko sem prišel domov, se spomnim, da sem violino takole dejal in igral po strune. Že samo po sebi je pomenil, da rabim nekaj drugega. Nekje proti koncu srednje šole sem starše prepričal, da sem kupil eno kitaro. In tole je del te moje originalne prve kitare, ki sem jo sicer poklonil, ko sem kupil mojo drugo enemu bendu iz Jesenic, ki se je imenoval Termiti. In pred dvemi leti sem dobil tale kost nazaj kot spomin na mojo kitaro. Tako da, pravzaprav kitara je bila tista, ki je meni odprla svet v glasbo. Ker sem že, ko sem položil prste na njo, tako je začutil, da mi odgovarja, da se lahko pogovarjam z inštrumentom in da mi daje tisto, kar sem pač iz glasbe želel dobiti. Moje potovanje v Anglijo je bil splet na ključi in to zato, ker sem bil povabljen, da v enem trenutku nastopim oziroma da posnamem nekaj pesmi v studiu, mobilnem studiu, ki so ga Angleži pripeljali v takratno Jugoslavijo, kjer so snemali vaško glasbo, vaške pevce in glede na to, da je nekdo, ki je te ljudi povabil, mene poznal in je vedel, da igram kitaro, mislim, ta kitara mi je vedno rešvala iz vsega, so me povabili v ta studio in posneli z menoj nekaj posnetkov in kot rezultat tega snemanja sem dobil vabilo, da pridem v London. Meni je bilo izredno všeč tone, da sem jaz takoj prepoznal, da moja edina originalnost, ki jo jaz lahko Angležu dam, je to, da sem Slovenc. Sad smo slušali Aleksandra Mežeka, sad ćemo slušati Aleksandra Johna. Dakle, izvolite. Hvala. Aleksander John prvič ni moja ideja, ne. To so se Angleži spomnili, ko sem podpisal mojo prvo pogodbo. Oni so se zmeraj, niso znali imena Mežek izgovoriti in pol
me je firma sama prosila, da naj se spomnim eno ime in pa so si oni izmišljali imena za mene in so bila čudna imena, strašna. Mislim, jaz bi bil čist nekaj drugega, ne vem kva. In pa se spomnil, da je v vojaški knjižci pri meni piše Aleksander Janez Mežek. In sem mu njim razložil, da Janez po angliško pomeni Jones, rekel super, no to je pa v redu, Aleksander John. To, da sem spremenil ime, da nekako se približam Angležem, se mi je nekako začel zdeti, kot da se jim hočem, da želim se poangležati po svoje. Ne? In tega nikoli nisem želel narediti. Tako da sem iskal možnosti, kako spet spremeniti ime nazaj v Mežek. In se je to zgodilo s Podarjeno srcu, s to ploščo, ki je šla 89. Mislim, nisem mogel ene plošče narediti za temo, ki je podarjena moji deželi in potem se od spod podpisati Aleksander John. Mislim, to bi bil čisti absurd. Kariero sem lahko naredil pa iz tega, da pač sem odšel nekam, ampak da nisem odšel. Jaz sem stalno želel povedati ljudem doma, da nisem odšel. Da jaz samo pač en prostor sem si razširil malo. Jaz se nikdar nisem počutil tujca v Angliji. Nikdar. Od vsega začetka, ne. Jaz sem takoj začutil te ljudi, takoj sem videl sicer počas in nikoli nisem sebe prihiteval. Nikoli nisem trdil, da več vem, kot sem. Vedno sem ostavil na tistem in zelo hitro sem se učil. Za Saša Meška bi lahko rekli, da je poleg mene en redkih nerazumljenih glasbenih genijev v Sloveniji. In seveda tudi v Britaniji. Prijateljstvo za mene je učenje in to zelo poglobljeno učenje, ker se dve energije krešeta in mislim, tukaj se naučiš vsega. Mislim, tudi rivalstva, ker se mi zdi izredno pomembno. In jaz sem take prijatelje imel, jih imam še. Eden od tistih mojih prvih takih intenzivnih prijateljev je bil Andrej Šifrer. Srečala sva se na Triglavu, na poti na Triglav in potem sva praktično nekaj let živela v žepu eden drugega in hodila na potovanja, na koncerte v Nemčijo, na primer. Eno leto sva šla, se spomnim, na koncert in to celo Cliffa Richarda v Nemčijo in sva štopala in mislim, da na vsakem koncu, kjer sva se ustavila, sva se na obcestne kamne podpisala. Prav rad bi enkrat v bistvu šel pogledati, če ti še piše, če niso že zamenali tiste kamne. Ampak so pogruntala da najne začetnice najnih črk, M.A. Mežek Aleksander, pa Š.A. Šifrer Andrej, se prečita Maša, ne, in potem nam je bilo strašno lušten, ker so tam vse kamne pisala Maša. Njegov oče nam je rekel, da so krat pahlače. Sicer tako prijateljstvo običajno obstaja eno določeno dobo, potem pa seveda zaradi okoliščin življenja ta intenzivnost se pač ne more vzdržati, ampak nekako odraste v nekaj drugega. No, to je ena zgodba, druga zgodba, Cliff Richard, ki mi je potem zelo ljubeznivo odstopil oziroma me spustil v njegov svet, tako da ga lahko opazujem in da se pri tem učim. On me je spuščal že takoj na začetku, ko sem prišel v London, sem lahko odhajal v studio, ko je snemal na televizijske oddaje, kjer je delal, tako da sem prišel do enega občutka, kaj v bistvu tam nastop pred medijem pomeni. Vendar mi je verjetno največji kompliment dal pa ravno z enim stavkom, ko je rekel pred blejsko publiko, pred slovensko publiko, ko je prišel na predstavitev mojega projekta Podarjeno srcu, je rekel, da me spoštuje predvsem zaradi tega, ker sem se naučil besede ne. He has had to learn a great deal. And one of the things he has most had to learn, and the one that I have taught him best, is how he must learn to accept the word no. Because Sasha wrote songs for me and sent them to me, and I said, no.
And then suddenly he wrote me two songs and I said, yes, it's fantastic. Sem se naučil te besede, ne? Ker mislim, da je izredno pomembno za vsakogar, ker vse, kar si želiš, se ne more zgoditi in včasih je potreben se ustaviti in pogledati ocen. No, mislim, jaz moram reči, da za mene prijatelji so izredno ključni po moji karieri in mnogi, ki so bili z menoj na začetku, so še vedno zelo, zelo dobri moji prijatelji in celo mogoče smo zdaj precej bolj poglobljeni, kot smo bili včasih. You see me now, you don't know. Understand me then. No, pred leti je bila na TV Slovenija zelo popularna oddaja ob nedeljah ob 10:00, iz studija 14 je bilo to prvi aplavz, kasneje se pač prijemenovala Kar znaš, to veljaš. In prepričan sem, ko sem malo gledal nazaj po notah in po zapiskih, da je bila največkrat izvajana prav Meškova pesem Siva pot, to je bila pač znana predelava pesmice Country Roads, tako da mislim, da je s to pesmico, čeprav je predelava Mežek bil najbolj uspešen. Pri naši založbi, to je v založbi kaset in plošč RTV Slovenija, je Mežek do sedaj izdal 3 projekte. V vseh 3 projektih je sigurno veliko dobre glasbe, predvsem avtorske, prelepih besedil, tako da mislim, da je eden od najkvalitetnejših in najplodovitejših kantavtorjev na Slovenskem. Dej. Sem zjutraj šel na njivo s mojim novim traktorjem. Sam te videl, ko si kopal moj krompir. Ve se, da je pop glasba denar ogromen zaslužek. Se pravi, ti čez noč lahko obogatiš. In tukaj vsak, ki dobi možnost za to, da sodeluje v tem kolaču, ki si ga deli, mora svoj delček kolača deliti z drugimi, drugače ne pride zraven. In to pomeni, moraš biti pripravljen, da vsak vzame določene procente in da ti rečejo, kako se oblačeš, kako se obnašaš, kam hodeš, jest, kam, kje živiš, vse to ti določijo. Kakšne pesmi poješ, kdo te spremlja. V bistvu nisi več ti, ampak si en produkt, en prašek v škatli. To pri nas ni mogoče narediti. In meni je v bistvu Slovenija kot ena rešiteljica tudi na tej plati. Jaz sem vedno bil preveč samostojen. Je tako, ne, da jaz, ko sem imel ponujeno to možnost, in je bilo večkrat to, ne, ko sem bil mlajši, sem bil zanimiv za firme, ampak so, recimo, takoj, mene je takoj zabodlo, ko so mi rekli, naprimer, no, zdaj ga bom, zdaj bom pa iz njega naredili, ne vem, eno mlajšo verzijo Julia Iglesias, recimo, to je bil en štos, je bil tak. In so imel že totalno imidž narejen in kako me bojo oblekali in kako, kakšne pesmi bom pel in kdo bo pisal za me in je bilo vse že narejen.
In ko sem videl, da jaz v bistvu nobene besede nimam tam zraven, jaz se prvi vmešavam v vsako stvar. Pri nas se vse zmeni takoj, ampak to zato, ker je v bistvu prostor tako mehen, da se vsi poznamo. Ko si enkrat v tem svetu glasbe slovenske, ti pravzaprav, če grem jaz jutri na intervju na radio Ljubljano, bom tam srečal siguran, od enega ogla do drugega bom srečal enih pet redaktorjev, ene dva režiserja in tako naprej. In vsak mi bo kaj rekel, ne, si prost naslednji teden, jaz ne rabim nobenega menedžerja. Naj začnem z ugotovitvijo, da vsak pevec, ki na svoj projekt uvrsti kakšno pesem, recimo Joni Mitchell ali pa Rah Mantela, da ima pri meni takoj kakšen plus, če pa je to slovenski pevec in da te pesmi uvrsti na svoj debi album, pa prav gotovo še toliko večjega in zasluži še toliko večjo pozornost. Ko sedaj gledam na tole njegovo prehojeno pot, jaz sem ga sam spoznal leta 1974, pač s njegovim prvim debi albumom, ki ga imam še zdaj v svojem arhivu v vinilni obliki, se pač ne more znebiti občutka, da je na našem področju še vedno premalo cenjen, da drugi več žanijo kot on, ampak najbolj še to tudi kriva njegova narava, kajti Saša se mi zdi tak, da se nerad forsira. In ko vidim, recimo, ko pomislim, s kom vse je delal v vseh teh letih, mislim na veliko število, predvsem tujih glasbenikov, se pač ne more tudi znebiti občutka, da so ti delali z njim ne zaradi denarja, ker pač ni mogel jih ti plačati, ampak ker so nekako verovali v njegovo delo. Tako da lahko sam še rečem za konec, naj bo Aleksander, naj bo Sašo, naj bo John ali pa Mežek, še na mnoga leta. Recimo meni osebno glasba vedno služila kot ena izpoved. In pri tej izpovedi sem jaz sebe gradil. In to je edini trend, ki ga jaz sledim. Mislim, že celo življenje. Jaz izražam tiste stvari, ki mene zadanejo osebno. In zdaj, a zato porabim en country ritem, a zato porabim eno lepo balado, a zato porabim en rock and roll ritem, je čist po svoje stvar trenutka. Angležan sem dal velik preglavac, ker jaz nisem imel enega stila, tacega, da bi ga lahko definiral. Recimo nisem želel samo igrati rock and roll ali pa samo brenkati po kitari, ampak sem želel imeti orkestre, sem želel imeti violine, flaute, trubente, vse živo. Mislim, kar sem lahko dobil, ne, zbore. Mislim, če bi mi kdo dal 100-članski orkester, bi imel 100-članski orkester. Ali pa sem delal samo z enim rock kitaristom. Recimo, vse te zadeve imajo svoj šarm pa svoj čar. In vse so zelo pomembne za, mislim, absolutno so bile pomembne za moje lastno glasbeno rast. Na primer, moj prvi idol je bil Ricky Nelson.
To je rock and roll, čisti rock and roll. Potem je bila Mahalia Jackson, to je gospel glasba na najvišjem nivoju. Potem je bil, kaj vem, Pat Boone, potem so bili Beach Boysi, potem, potem so bili Crosby, Stills, Nash & Young, Neil Young. Cliff Richard je bil tam nek vmes, ne, Shadowsi. Tako se je vse nadaljeval. Ko sem prišel v London, je bil največji vzornik zame Stevie Wonder, ker je takrat imel res Talking Book, njegov album je ravno takrat izšel in je bil fantastičen album. Just take a walk down Lonely Street to Heartbreak Hotel and tell me so. Menil si Ricka Nelsona, govoril ja. Pač na svoj o Elvisu, oba imate nekaj skupnega, ne samo, da sta oba pokojna, ampak pri obeh je igral kitaro legendarni James Burton, no ta je še živ. In zanimivo, James Burton je tudi sodeloval pri tvojem projektu naslovom Legende. Mogoče nekaj besed o tem? Ja, no, on je sodeloval tudi kot pisec, ker je prispeval glasbo pri pesmi 55 Chevy, ki so jo v originalu napisala za Jerry Lee Lewisa tam nekje 89. leta, nekaj tanskega je bilo. In imam res srečo, mislim, da sem tega človeka spoznal, ker sem imel občutek, da sem se priselil v začetke rock'n'rolla. Torej, slovenski jezik je tudi primeren za rock'n'roll? Absolutno. Na začetku moje razvedrilne TV kariere se je v našem uredništvu na vsake toliko časa zmeri pojavil tip v novih kavbojkah in z novo aktovko, ki je non-stop govoril o Londonu pa o Cliffu Richardu. Mežak, so še petali. No in potem je enkrat prišel ravno ob pravem času, ko je išla njegova plošča Legende s predelavami znanih rockabilly napevov. Spomnim se o dan za dnem, bliže je in bliže val ljubezni, konec moje krize. V bistvu zelo lepe pesmi. In plošča Legende je bila takrat predstavljena tudi zdaj žal že pokojni Rocky Roka. Moram reči, to je bila ena izmed mojih najljubših oddaj, tudi do sedaj. V studiju smo imeli celo velik, ti znamenit Chevy, Jovanke Bros. Sodelovala sta tudi že sedanja člana skupine Rock'n'Band, Rockin' Blaž in bil je res dober žur. No in od takrat se seveda še vedno na vsake toliko časa pojavi tip v novih kavbojkah in z novo aktovko in še vedno govori veliko o Cliffu Richardu. Ampak moram reči, da zdaj pa mislim, Mežek je cool in vse najboljše, Sašo. Rockabilly glasba je prva zvrst popularne glasbe, ki je tinejdžerje povlekla za seboj. In to zaradi tega, ker jim je dala eno identiteto. In to je bila glasba moje mladosti. Mislim, jaz sem to poslušal takrat. Radio Luxemburg. Na všesa. In samo takrat nisi mogel, recimo pri nas, nisi imel možnosti, da bi lahko ta imidž živel. Kot je bil takrat, recimo te frizure, pa recimo Harley Davidson, pa ne vem kaj. Ledraste obleke, tega si nis mogel privoščiti. In mene izredno presenetil, pred nekaj, mogoče 3-4 leta nazaj, sem v Ljubljani srečal ene rockabilije. In so imeli v Ljubljani en klub, ki se imenoval Baron. In so tam so se zbirali in so imeli te stene poslikane tako kot rock and roll in so nosili te stare plate sabo, poslušali Elvisa, pa recimo te prve rock and roll bende. In imeli frizure in se oblačili tako, dekleta, fantje, in so bili vsi stari tam okoli 17, 18, 19 let. In to je men, jaz sem takoj videl tam noter, zame je bila to nostalgija za njih. Je bilo pa iskanje identitete in jaz sem jim, v bistvu vse, kar sem jaz naredil, je samo, da sem jim dal eno vidnost. Jaz sem želel narediti njim eno ploščo. Bila sta dva benda, eden je bil Rock'n'Band, oziroma ne Rock'n'Band, zdaj le Rock'n'Band, Ghosts of the 50s so bili. Eni so bili pa Lucky Cupids. Jaz sem mislil, da bom iz obeh skupin naredil eno skupino, s katero bom potem naredil ploščo.
Ampak se je zgodilo, da sem ravno obratno. Obe skupini sta mi bile toliko všeč, obe sta bile toliko različne med sabo, tudi po karakterjih in po znanju glasbe, da sem potem se odločil, da bom kar obe porabil. Meni je bilo všeč, da nekdo, ki... Da so se odločili, pač, da bo imel ta imidž kljub temu, da ga nihče ni imel, da to ni bilo trendovsko. Da je bilo to enostavno njihova lastna odločitev in to se mi je zdelo nekaj taka, kar je potrebno podpreti. Se bom razjokal na dežju, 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 se bom razjokal. Jaz so čule pesem mojo, vsaka svojo žvrgoli. Zelo nepredvidljivih dogodkov je bilo srečanje z eno rusko pesnico oziroma igralko, ki je igrala v filmu Tarkovskega, znanega ruskega režiserja, in sicer v filmu Ogledalo, ali mislim, da je Ogledalo bilo. In ime je bilo Evgenija Dombadze, sicer je bilo srečanje zelo zanimivo, ker je totalno skritizirala eno mojo pesem. Nekaj sem nekomu predvajal in sem skušal dobiti eno priznanje za to in ona me je potegnila na stran in rekla, pa kaj ti delaš? Pa, mislim, če to delaš, je čisto vse, če greš v fabriko delati nekaj tacga, mislim, ene take grobe zadeve. In mene je toliko šokiral tist, ker sem rekel, se to ni mogoče, nihče si tega ne bi upal narediti. In jaz sem in potem začel razlagati, odkot jaz prihajam, od Gorenjski, o teh mojih oradovni tukaj, kjer sem jaz preživljal pač tem življenjem našem tukaj. In lepo se je en dan, ko so se pogovarjali, se je rekla, zdaj lepa greva na Gorenjsko. Sem rekel, kako je rekla, sem že taksi naročila. Glede na to, da je bila Evgenija pesnica in da je bila Slovanka, sem se od nje naučil nekaj, ker verjetno se ne bi od nobenega Slovenca to, da je slovanska duša izredno pomembna. In ona mi je iz njenih oči pokazala stvari, ki sem jih jaz sicer gledal celo življenje, ampak jih nikoli nisem znal opisati, nikoli jih nisem znal videti tako kristalno čisto, kot jih je recimo ona videla. In te slike mi je v bistvu iz mene zvlekla ven, ko sem jo peljal na prostore, ki so bili meni zelo blizu ali pa so mi veliko pomenili, je vedno od mene zahtevala, da povem, kaj ta prostor meni pomeni. Se pravi, da sem jaz mogel po sebi brskati, da sem najdel izraze, občutke, oziroma da sem tiste občutke znal izraziti, ki sem jih imel. In ona je v bistvu, njej sem hvaležen prav za to, da me je spodbudila, da napišem ploščo Podarjeno srce. In mene je intrigiral vedno Čevlar, ki je tukaj moj sosed bil, zdaj ga nažalost ni več tudi, mi je vedno pomagal, ko sem v šolo hodil, vedno mi je dejal kakšne kose usna ali pa kakšno dreto ali karkoli. Včasih, ko sem prišel po noč domov, sem se ostal pred njegovemu oknu in sem gledal skozi okno, ker on mene ni mogel videti v temo. Ne. In zgledal je pa kot ostržkov oče čist in imel tak bel venc okoli
plešaste glave, ne, pa eno žarenco nad njim in čevla in je tolku po tistih čevlih. In ko sva se sprehajala s to mojo prijateljico z Rusije, sem jo potegnil, sem rekel, pojdi pogledat, en prizor bi ti rad pokazal, ki je res naš vaški prizor. In gledal onega moža tam skozi okno. In kar naenkrat me ona zagrab za rokav in me stran potegne. Me je kar prestrašil, sem rekel, kaj pa je zdaj, ne? In rekla, povej mi, zakaj si ti mene tja pelal? Kaj ti vidiš tam notri? In me je kar kaj vidim. Se sem ti pokazal, ne, kaj vidim. Ne, povej mi. V besedah mi povej, kaj ti misliš, kaj si ti videl, zakaj si ti mene tja pelal, kaj ti čutiš, zakaj si ti hotel, da jaz to vidim. In me je toliko stresal, da sem rekel, zdaj pa moram res pomisliti, ne. In sem se kar naenkrat zavedel, da kar sem videl v tem človeku, je človeka, ki občuje oziroma čustvuje z ljudmi v njegovi vasi skozi podplate njihovih čevlov. In da je v bistvu on v ta podplat, ko ga on obrne, ko čeval okoli obrne, lahko mojo zgodbo pove.